Pozdravljeni, še eno toplo nedeljsko jutro, pretoplo za črno majico, samo okej. Jaz sem drugače končal z vsemi ocenami v šoli, tako da neuradno sem prav dober. Jaz sem minil 7 dni oziroma en teden od moje prejšnje. Kje je? Malo sem bral komentarje, eni so dost dobri, eni malo manj, eni malo bolj. In našel sem dva, katera se odločil, da bom združil. In sicer, posodil sem si odgrete telefon, sem posnel par shotov za b-roll, ki ga bomo rabili v tutorialu. In zmanjkali je prostora, tako da zdaj moram ostalo posneti na svojem telefonu. Pač, ne, slabši, no. Lahko nam pokažeš, kako narediti cinematic video s telefonom, ali kaj takšnega posneti. In pa, kako editati. Tudi sem se odločil, ja, da bom ta dva skupaj dal. In bom v bistvu, kot sem že prej povedal, posnel par shotov, v bistvu sem jih že s gretnim telefonom, ki mu je zmanjkal prostora. In zdaj bom pač vrgel računalnik in probal nekako narediti čim bolj cinematično, če kdo ne ve, kaj cinematično pomeni. To je v bistvu oponašaš izgled filmov, kot da izgleda, v bistvu lahko bi rekel tako nekako dramatično, nekaj nekaj form. Ni čist tako, no, ampak vse razumete. Snemal sem v 120 fremih na sekundo, se pravi v 120 slikcah na sekundo, zdaj tega, da imaš lahko čim bolj smooth slow motion. Sej bil 240, zdaj mislim, da se ne opast tako ful razlike, pa še ni več v 1080, vsaj na iPhone 7. 1080 rezolucija. Če kdo ne ve. Serija še nima imena, tako da zdaj zbiramo ideje še za to. V bistvu smo jih še prej sam noben se ni spomnil nič konkretnega. No, vključno z mano, priznam. Tudi ni bila glih najboljša, da sem šel zdaj snemat, ker je jutro. Če me poznate, veste, zakaj je to problem. Glede na to, da je nedelja in da moram danes še zeditati vse, mislim, da nimam glih izbire. Ne bom glih posebej povedal tega, da morate najprej importati video računalnik, ker je dosti logično, kjerkoli boste to delali, sicer definitivno priporočam uporabo računalnika za te stvari, ker dvomam, da imajo telefoni dosti funkcij, da naredite ta filmski izgled. Ampak okej, no, gremo najprej noter in pa začnimo čez 3, 2, 1 in... Okej, zdaj svetoval bi, da če čist grobo editam od začetka, da še najprej glasbo noter, zaradi tega, ker to je ključno za dobre tranzicije, da lahko na beat urejaš. Okej, zdaj, okej, tukaj bom našel, kje se dobro začne. Spravo, okej, to je tukaj dosti cool. Noter. Tukaj sem imel malo težav s automatsko stabilizacijo, ampak okej, ne bom preveč natančen. Tale mi je tudi dosti všeč. Vidite, Mark, sam najdeš dober del videa in ga daš noter in pač tam, kaj si zadovoljen, končaš, opa, opa, pismo. Takole, glede na to, da je ta bolj dramatičen izgled, bom dal eno lepo tranzicijo tukaj vmes, okej. No, pa tukaj tudi lahko eno dobro naredimo, kaj gre glih tako v svetlobo in tukaj kaj tole sonce. Takole, kaj svetlo, se lahko lepo prehodi, okej, ne, to je beden izraz, ampak upam, da približno ne razumete. Dobar, se pravi, tukaj bom dal pa tole, na hiter. Vse malo krajša. Recimo, no, za 2 minute bo kar v redu. Okej, dobar, zdaj naslednja stvar je na adjustment layer, oziroma ne vem, kako nekaj to prevedem v slovenščino. Pismo sem še pol minute, kaj mora dati ten efekt, to je krop. Zaradi tega, da se da one črne bare gor in dol. Jaz ne ponavljate 11.8 gor, dol. Ni čist važno koliko, no, ampak meni se ti to dosti lepo, pa še, kaj sem se učil, je en model to naredil, mi je bil dosti cool. Ok, zdaj pa sem še za barvo predlagam, da daš en tak lep lat, oziroma lat, to je nek preset, ki ti automatsko pobarva sliko. Jaz uporabljam tega, 3 sekunde, da mi najne tok in to je to, končali smo. Exportu bom in lahko še malo komentiram zraven, ker pismo 2 minuti je ful malo dejansko. Vete, makina nam vsa čast. Ne vem točno, kako se tole z glasbo jema, ampak... Dobar. 120 sekund. Okej, 120 sekund je. Okej, video je pač tako, no. Drugače nekaj je bilo že v slow motionu, to je bilo zaradi tega, ker je tomatsko tako že iPhone naredil, drugače ponavadi treba upočasniti. Pa lahko bi tudi če kakšen efekt dal tisto čez, ki stabilizira video, ker vmes je tako mečkan treslajo, ampak okej, 120 fremov, ne opasim jih, ja, konc je zelo dober, ker
2 minuti editanja, pač. Ampak ja, če bi si vzel mogoče tako ene pet, bi lahko velik boljš naredil. Ampak, ste pa dojelno, se veste, barva, pa te črni bari, gor pa dol. Glasba pa itak eno spremeni. A ja, če slišite, gre to pač mal je... Slišala je, da snimam in je šla igrat kitaro. Kaž pa ja, to vse z moje strani, najlepša hvala za ogled. Mislim, da če za nove ideje. Predvsem pa za imeno. Nezdrave. Nezdrave, Fabian. Grem zdaj nazaj v kuhno, kam imamo obiske. To sem moral narediti na hiter. Na hiter. V 2 minutah pač. In pa jano. Ja, tako kaj vedno. Se vidimo v naslednjem videu.